Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, kako pospešiti obnovo, ampak ne na celični bazi, ampak predvsem to nova energija v našem okolju. Dejstvo je, da živimo v svetu energiji in zadnje čase, ja, s tem bom očitno začela, zadnje čase je poplava povsod skupinske meditacije za zdravljenje zemlje, meditacije za zdravljenje zemlje. Lejte, prosim vas. Ko mi skupinsko meditiramo, se dejansko odpirajo energijski kanali in lahko nase povlečete tudi kar nekaj, kar ni vaše, predvsem pa lahko se vam začnejo v življenju dogajati prav slabe zadeve. Zato, lejte, mislim, da v Svetem pismu to piše, vsak naj svojega Boga moli. In ne rabite nobenih skupinskih meditacij na Facebooku, ne rabite nobene zadeve, kot to, da se vi sami umirite, da poskrbite za svoj mir, da greste v gozd, da objamete drevo, greste k vodi, stulite svojo bolečino, ali pa ne nazadnje, ker dom, naš dom je pač naše svetišče, da poskrbimo za to, da imamo pač čist dom. No in zdaj danes bomo o tem govorili, kako poskrbeti za vse te energije, ki so okrog nas. Ker včeraj zvečer sem začela brati, pač imam ene skripte, vijolični žarek, in sem začela brati oklep iz zlate svetlobe. In piše naprej, prišel je čas za okrepljeno aktiviranje oklepa iz zlate svetlobe. Govoriva iz srca Boga in boginje Meru, vsakomor od vas. Lahko pokličete oklep iz zlate svetlobe okoli sebe zase osebno, da zaščitite vašo dušo in eterično telo pred astralnim svetom in uničevalnimi silami. Razumite to, ljubljeni. Pozivamo vas, da tudi vi pokličete za ta oklep iz zlate svetlobe. Eterični vzorec tega oklepa je zdaj okrepljen z Božjo svetlobo. No in potem naprej piše, da so se v zadnjem času, pa tudi sami lahko prepoznate, ljudi, ki jih, veste, ko vam nekaj zavibrira, ko da vas nekaj stisne, ko določene guruje poslušate in vas začne preplavljati strah. Lejte, niso vsi z Božjo svetlobo. Pač niso vsi. In sledite samo tistemu, kar vam veča mir, kar vam veča ljubezen, kar vam veča to vznesenost in vse tiste guruje, ki vas strašijo, ki vam govorijo, kako bo razpadel svet, kako bojo prišle ladje, kako bo ne vem kaj. Stran od tega, tega vi ne potrebujete. No in tukaj v tej skripti sem prebrala, so se utelesle duše črni magi, ki so sodelovali pri potopitvi Atlantide. In se pravi, smo zdaj približno na isti točki. No, večkrat omenjam Anastazijo, tudi o Anastaziji sem brala recimo, kako so nastale opice. Da so dejansko opice, ne da smo se mi ljudje razvili iz opic, ampak da so opice nastale s kloniranjem, se pravi, živalskih celic, pa človeških celic in so naredili dejansko klon. Ne? In dejstvo je, da je tukaj deleč prišlo in vemo, da danes se v mnogih državah dogaja genski inženiring. Mi navadni ljudje nimamo pojma, kaj se dogaja, ampak se. In dejstvo je, da že ta koronavirus vemo, ne bom govorila o teorijah zarote, ampak. Dejstvo je, da tisti, ki skrbimo za sebe, na to zdravo kmečko pamet, in da poskrbimo tudi po nekih tradicijah naših prednikov za čiščenje našega okolja, lejte, ne bomo memu darali, to je dejstvo. In ko meditirate, dejte to delati sami, brez da ne vem, čemu sledite. Pojmo najprej na pozitivno razmišljanje. Prav, prehod v novo dobo, da vidimo za tole, za ta video, kaj je pomembno, 3 sporočila, bom potegnila, da vidimo, kaj je pomembno ta trenutek za nas. Nova moč. Zavedam se lastne moči. Prepuščam se božanskemu vodstvu.
Vsak izmed nas ima božansko iskro v sebi, vsak izmed nas ima to povezavo in če vi samo temu sledite, kaj je dobro za vas, ker ni rečen, kar je dobro za mene, da je tudi za vas, ampak če poslušate ta glas v sebi, ki vas potegne, naredi to, lahko preizkušate to z mišičnim testom. Naslednja je, lejte, voda očisti me, ja, zdaj gremo na kopeli, in naslednja stvar, angeli so to, sporočila so to, angeli nas vodijo k pravim ljudem, k pravim informacijam, nam pripeljejo tisto, kar mi rabimo, nekaj zavibrira z nami in rečemo, wow, to je zame. No, zdaj pa gremo na vodo in čiščenje. Vsak izmed nas lahko informira vodo. No in v tem mesecu, v januarju, poleg vseh naročil dodajam zraven še droben kristalček. In kako ga zdaj informirate? Veste kako? Enostavno ga date pod tekočo vodo in date ukaz. Se pravi, vse energije ljudi, ki so se dotikali tega kristala in vsa informiranja, ki so bila narejena na ta kristal, naj se sčistijo. In potem ta kristalček date pač v vodo in vodo pijete. To je v bistvu najbolj enostavno, ker na ta način pride ta informacija v vaše telo. Naslednja stvar, delajte si kopeli. Solna kopel, kilo soli v banjo, 20 minut se namakajte, lahko date noter par kapeljc eteričnega olja in na tečajih pranih healing sem se tudi naučila, da takrat, ko vas pa močno ali pa ko nas močno bolijo noge ali križ, pa lahko damo noter v to kopel tudi 2 žlici kave, zato ker kava vsebuje rdečo prano in v bistvu rdeča prana deluje na čiščenje prvih 2 čakr, se pravi korenske in spolne čakre. Ravno tako, 20 minut se namakamo, predvsem pa res čim večkrat vsev, sodo bikarbono, res vam priporočam, da pač čiste ta eterični del našega telesa. Zakaj je to tako pomembno? Če si vi predstavljate, da imamo okrog sebe pač nek ovoj, ta astralni svet, večkrat vam govorim o tem, so to energijske forme, to so zapisi, ki smo jih mi lahko tudi v drugih življenjih ustvarjali, recimo energije sovraštva, zamere, ali pa v tem življenju, ko ves čas kuhamo proti nekomu, kaj dela, kaj je naredil in tako naprej. Se pravi, to, kar mi spuščamo v ta eterični del, zastruplja tudi nas. No, zdaj pa gremo naprej, kadila. Res vam priporočam, dajte si, lahko greste v župniku in kupite kadilo. Jaz vam pač kadila, lejte, to so ta kadila, ki jih dobite v cerkvi. To date na neko žarjavco in pokadite prostor. Lahko si pa nabavite, sam da vam pokažem, to pa dobite pri men, sveti les. Sveti les, zdaj kaj z njim delate? Dejansko sveti les, to je les iz, nisem se zapomnila, od katerega drevesa, ampak iz Južne Amerike in ta les v bistvu, to je drevo, ki raste ob obali in potem, ko veja pade v morje, je še prepojena z morsko vodo, mislim, da zori 10 let. In šele potem je to primerno za uporabo. Se pravi, sveti les, jaz to dejansko na dnevni bazi uporabljam, ga držimo na cvečko nad ognjem, toliko da zažari in potem lahko pustimo, da ta dim izžareva. Tudi večkrat lahko greste po prostoru. No in zdaj, če se vrnem nazaj na sol, sol tudi lahko date tam, kjer recimo v spalnico, v kote sobe in čez noč pustite to sol in jo potem zjutraj stresete stran v veci školko. Predvsem lahko vse to delate zato, da zaščitite svoje polje, ne? Ker dejansko čez noč smo mi v nezavednem polju in dajte takrat mehem bolj poskrbeti za svojo zaščito. Sploh, če se zjutraj zbujate bolj utrujeni, kot ste šli spat. Lejte, zdaj tukaj se kadi. Tako potem, kar pustite, da nekje na krožnik postavite in enostavno oddaja svojo vonjavo. Sveti les ima zelo prijeten von. No, tist, ki pa nima tako prijetenega vonja in mene, moje punce že kar malo hecajo, so pa žajblovi listki. Tudi to lahko dobite pri meni na spletni strani. Zdaj pa kaj pa delate z žajblovimi listki?
Lejte, tukaj je takle listek in ga enostavno zažgete, takole, in pustite, da gre dim stran. To ima pa bolj močen von, kot vemo, žajbelj sam po sebi je za čiščenje tudi našega telesa, če mi pijemo čaj iz žajbla. Žajbljave listke, no, ta se je čisto žgal, bo že nehal goreti. V glavnem ga takole pustite in potem enostavno, ko ugasne, čakajte, da bom kar takole pogasila, lejte, gre dim stran. Nič ni narobe, da večkrat prekadite tam, kjer je slaba energija. Dejstvo je, da ta trenutek mislim, da na vse pritiskajo te temne sile. Včeraj sem z enim gospodom govorila in rekel, mene že dalj časa bolijo noge. In prav noge so tiste, kjer se čistijo najbolj temeljni vzorci, prav zakodirane zadeve pri nas ženskah preko, se pravi, zlorabe na moški svet. Moške, ki pa bolijo noge in tudi križ, je pa povezan z zlorabo preko ženskega sveta. Ker ne nazadnje, lejte, vsi moški so se rodili ženske in vsi moški imajo tudi program te zavrženosti ali pa mogoče potlačene jeze, ki jo mama nosi do moškega sveta. No, v glavnem, lejte, to so take zadeve, ki jih lahko delate na dnevni bazi. Zdaj pa naslednja stvar, kar vam vsekakor priporočam, a ja, še eno stvar vam želim pokazati. Pri meni lahko dobite tudi zvitke žajbla. Ta zvitek žajbla je pa tako, da v bistvu ga zažgete na tej strani, potem pa pustite, greste kar po prostorih, prekadite in je tako, kar tako, da greste po prostorih, kot da bi čistili navidezno krpo, da imate v roki in čistite prostore, da se vsi odtisi slabe energije ščistijo iz prostora ven. Ker pogledajte, v prostor se zapišejo energijske forme, se pravi oblike prepirov, prevare. Recimo, en primer vam povem. Mož je skakljal čez plot. In žena je rekla, ne moram ščistiti stanovanja. Vse potem pometala ven, zamenjala kuhno, imela je občutek, da je umazana spalnica, pa vse je bilo sterilno. Ja, zato, ker je zaznavala energijo. Dejansko se je pač ta prevara dogajala v času, ko je bila ona v službi. In ona je zaznavala energijo in zato ni mogla dovolj prebeliti prostora, prečistiti prostora, zaradi tega, ker je ta energija ostajala v prostoru. Naslednja stvar, zmečte stran vse tisto, kar vam zavibrira tako čudno. Res. In zdaj vam povem en primer. Nekoč sem dobila za darilo sliko. In zraven sem dobila angelčka. In dejansko, ker ponavadi jaz ta darila prečistim, da poberem stran tisto energijo, ki je gor. In potem sem tisto sliko, to ni bilo slika od človeka, ki me neizmerno ljubi. In to sliko sem potem dala na stopnice. In kaj se je zgodil? Mislim, da je bilo pol dveh ali pa pol treh, sem se zbudila in je bilo občutek, kot da mi nekaj sedi na prsih proti stopnice. Moji dve mucki sta postali znemirjeni, obedvi sta pretekli k meni v spalnico, sem in tja in jaz se vsedem v posti in samo rečem ukaz. Kdorkoli si, ukazujem, da odideš. To sem mislila, da trikrat ponovila, ker v sebi imamo vso moč, da te stvari, da energijo usmerjamo. In v tistem na stopnicah poči. Jaz to stanem, grem pogledati in kaj se je zgodil. Slika, ki je bila naslonjena na steno in ta angelček zadej, se je prevrnila in angelčku je odletelo krilo. Se pravi, ta angelček očitno ni bil toliko angelski, kot sem jaz mislila, kot je podoba kazala. Zato pogledajte, vsa darila, ki jih dobivamo od ljudi, ki so mogoče škodoželjni, ki nam želijo slabo, lejte, a to paše v naše svetišče? Verjetno ne. A ni škoda, da si zastrupljamo, ker ta informacija pronica v naše okolje in pač tega ne potrebujemo. Zato, lejte, nič ni narobe, če kakšna stvar gre stran, nič ni narobe, če kakšno stvar peljemo na odpad, pač naredite tako, kot čute. Nič ni narobe, če kakšno stvar
tudi odvržemo nekam, kjer voda kakšno stvar prečisti ali pa da skurimo, zato ker te stvari, ki ne sodijo v naše življenje, pač morajo oditi. In kako naj pridejo nove stvari, če imamo kup šare okrog sebe? No in predvsem, zdaj pa naslednja stvar, tam, kjer imate šaro v vašem stanovanju ali pa v vaši hiši, prečiste to. Naj gre, jaz prej, ko sem se pripravljala na tale video, imam eno polico, kjer imam šaro, ja. In je bila prav tista informacija, popucaj to, to mora iti stran, ščisti, tega ne rabiš. Dejansko je treba prečistiti prostore, da dovolimo, da pride nova energija, ker v nasprotnem primeru te pač temne zadeve pritiskajo na nas in imamo v bistvu, kot bi imeli sprejemnike. A še kakšna taka stvar? Nemo za konc, mogoče samo še kakšno sporočilo. No, kaj pa pol se zgodi, ko počistimo? Ko grejo stvari ven iz našega doma, še tri sporočila za bodočnost. No, da vidimo še to. Tri sporočila za bodočnost, prehod v novo dobo. Ja, spet so prišli angeli. Očitno je tako močno sporočilo, večkrat se obrnite na angele. Angeli vijoličnega plamena, nadangel Zadikiel, nadangel Ariel, nadangel Metatron, nadangel Rafael in Mihael. To so nadangeli, ki vam bojo pomagali ta trenutek, ko jih pokličete, bojo prišli in bojo začeli čistiti. Sploh Mihael in Rafael si lahko predstavljate, kot da vzameta neviden sesalc in dobesedno potegne ta energijo, temno energijo iz prostora ven. Potem pa naslednja karta je prišla lepota, moje duše se izraža na mojem obrazu in na mojem telesu. Jaz sem lepota. Ne se povsod okrog vas izraža vaša lepota in boginja, ustvarjalka nove dobe, meni se vsak dan rojeva novo. Dovolite. Dovolite, da pride novo, ampak res ne more priti, dokler pač ne ščistite. Jaz mislim, da ta video bo mnogim pomagal, tistim, ki želite na svetlo stran življenja. In dejstvo je, da dokler ne počistite temne plati, pač na svetlo stran ne moramo iti. Ne? Pač tako je. Smo na zemlji, zemlja je poligon za učenje in ja. Ko ne vam rečem za konc. Srečno vožno na tem poligonu. To takrat, ko padete, to, če ste umazani, vstanite in pojdite naprej. Ker ni sramota, da pademo, ampak ja, nam reka, da je sramota, ampak žalostno pa je, da ostanemo na tleh. Zato se dvignite, vdahnite, dovolite, da kaj odpade in pojdite naprej. Želim vam lep dan in delajte vse tisto, po čemer hrepeni vaša duša. Delajte vse tisto, kar bo vašo dušo napolnil z novo radostno energijo. In to je tisto, kar je pomembno za vas. In nobena druga stvar. Lep pozdrav!